Lepo pozdravljeni. Včeraj so opravili 5395 PCR testov in pri tem potrdili 1080 okužb z novim koronavirusom. Umrlo je žal 15 covidnih bolnikov, v bolnišnicah se jih zdravi 515, od tega 105 na oddelkih za intenzivno terapijo. Sedemdnevno povprečje potrjenih okužb na dan znaša 957. V ponedeljek je bila pozitivna petina vseh opravljenih PCR testov, kar je več kot v nedeljo, ko je bil ta delež 16,2%. Tudi sedemdnevno povprečje potrjenih okužb se je v primerjavi z nedeljo povišalo za 14, je pa v primerjavi s ponedeljkom hospitaliziranih 11 covidnih bolnikov manj, 7 manj se jih zdravi na intenzivni negi. V ponedeljek je umrlo 9 bolnikov več kot dan prej. Najvišja 14-dnevna incidenca ostaja v rdečih regijah. To so Goriška, Koroška in Obalno-Kraška regija. Najnižja pa je v Posavski, Pomurski in Gorenjski regiji. Vlada je na nedeljski seji sprejela stroge omejitvene ukrepe, s katerimi želi zajeziti nadaljnje širjenje koronavirusa in ki bodo veljali od četrtka do vključno 11. aprila. Kot sporoča državna sekretarka na Ministrstvu za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti Mateja Ribič, so do 30. junija podaljšali ukrep nadomestila plače delavcem zaradi karantene, višje sile, ustavitve javnega prevoza ali nujnega varstva. Več o ukrepih Ministrstva za delo pa v nadaljevanju. Delavec, ki ne bo mogel opravljati dela zaradi višje sile, bo upravičen do odsotnosti z dela in bo imel pravico do nadomestila plače v višini 80% osnove. Višina nadomestila pa ne sme biti nižja od minimalne plače. Ukrep izredne pomoči mesečnega temeljnega dohodka za samozaposlene, družbenike poslovodje in ustanovitelje zadrug zavodov je tudi podaljšan. Poleg tega pa še ukrep delno povrnjenega izgubljenega dohodka za samozaposlene in družbenike za čas trajanja odrejene karantene na domu ali nezmožnosti upravljanja dela zaradi višje sile, zaradi obveznosti varstva otrok. Poleg tega pa tudi delno povračilo nekritih fiksnih stroškov. Pomembnost ukrepov in podaljšanje le teh potrjuje dosedanja praksa koriščanja teh ukrepov. Ukrep delno povrnjenega izgubljenega dohodka za čas trajanja odrejene karantene na domu ali nezmožnosti upravljanja dela zaradi višje sile zaradi obveznosti varstva otrok je koristilo več kot 3600 upravičencev v višini 1,6 milijona evrov. Še več upravičencev je koristilo izredno pomoč v obliki mesečnega temeljnega dohodka v višini 700 oziroma 1100 evrov in sicer v prvem valu več kot 51 tisoč upravičencev v višini skoraj 83 milijonov evrov, v drugem valu pa skoraj 38 tisoč upravičencev v višini skoraj 120 milijonov evrov. Pomembno torej je, da nikogar ne puščamo v negotovosti, saj ohranjamo ukrepe, ki blažijo posledice prihajajoče zaustavitve javnega življenja na državljane ter gospodarstvo. Vlada bo, tako kot dosedaj, tudi vnaprej vedno pomagala. Kakšno razpoloženje prevladuje med slovenskimi gospodarstveniki, še posebej v zadnjem letu, ko je najhujša zdravstvena kriza korenito posegla v življenje prav vsakega človeka, je le eden od kazalnikov, kam bo šla nacionalna ekonomija. Raziskava, ki jo je med slovenskimi podjetji družba PricewaterhouseCoopers opravila že tretjič, je razveseljiva, saj nekateri izsledki kažejo, da je več kot dve tretjini gospodarstvenikov optimističnih glede letošnje ekonomske rasti. Optimizem prevladuje tudi glede drugih indikatorjev. Kateri pa so ti kazalci, kakor tudi kaj predstavlja največjo grožnjo podjetjem, si poglejmo v izjavah. So what has this pandemic brought to us? What has it made us feel? I think we've realized that, you know, the world that we live in, the world that we know is no longer the same. Can we go back to what we know? And I think the answer is no. I think the pandemic has clearly shown that there are a number of deficiencies that we've lived amongst and lived with. The governments are struggling and continue to struggle in terms of how do they balance the life or the lives of people versus the life of the economy.
Ker ugotavljam to, morda še toliko bolj potrjuje, da pa v slovenski družbi vendarle imamo plast družbe, ki vleče naš voz naprej. Z zavlačevanjem cepljenja in z nekim strahom, da bo virus ostajal v populaciji in mutiral, in da se ne bomo bolezni znebili tako hitro, pa mogoče tudi kopni optimizem, posebej s temi lockdowni. Kar se pa tiče zdravstva oziroma teh, recimo temu privarčevanemu denarju, ves ta denar namenjamo za skrševanje čakalnih vrst. Nedoraslost zavedanja kibernetskih napadov v Sloveniji. No, to je ni nov pojav. Že nekaj let opažamo to na trgu, da se slovenska podjetja teh tvega ne zavedajo dovolj. Sigurno je bila za nas ta kriza lažja, zato ker imamo zelo diverzificiran profil naših izdelkov. Državni zbor bo danes na predlog koalicije odločal o razrešitvi predsednika parlamenta Igorja Zorčiča, ki je minuli teden zapustil koalicijsko SMC. Če bo razrešen, za kar je na tajnem glasovanju potrebnih najmanj 46 poslanskih glasov, je verjetno že danes pričakovati tudi predlog za izvolitev vodje poslancev NSI Jožefa Horvata za novega predsednika državnega zbora. SNS napoveduje podporo Zorčičevi razrešitvi, medtem ko se v Desus še niso izrekli. Poslanca narodnih skupnosti bosta glasovala po lastni vesti. Koordinator Levice Luka Mesec in predsednik LMŠ Marjan Šarec pa sta včeraj ocenila, da do zamenjave predsednika državnega zbora ne more priti, če se bosta poslanca narodnih skupnosti držala parlamentarne prakse, da nista jeziček na tehnici. Pred slabima dvema letoma so na Univerzi v Mariboru ob otvoritvi superračunalnika HPC River govorili o prelomu digitalne ere. Ustanovili so nacionalni superračunalniški center za potrebe slovenskega raziskovalno-inovacijskega in gospodarskega prostora. Dve leti kasneje s ponosom ugotavljajo, da je projekt sofinanciran strani Evropskega sklada za regionalni razvoj ter Ministrstva za izobraževanje uspel. Prispeval je k razvoju Slovenije kot države z vzpostavljeno visoko zmogljivo računalniško infrastrukturo. HPC River slovenskim raziskovalcem in industriji omogoča uporabo najsodobnejše superračunalniške tehnologije in s tem bistveno povečuje konkurenčnost Slovenije na mednarodnih trgih in v znanstveni sferi. Računske zmogljivosti so na voljo za raziskovalno in razvojno delo ter izobraževalne dejavnosti po načelu odprte raziskovalne infrastrukture. S tem razvijamo znanja, vire in kadre na področju HPC ter izboljšujemo možnosti dela raziskovalnih organizacij. V okviru projekta so bili vzpostavljeni prototipni superračunalnik Majster na Univerzi v Mariboru, prototipni superračunalnik za oddaljeni dostop Trdina na Fakulteti za informacijske študije v Novem mestu in superračunalnik Vega na Institutu informacijskih znanosti v Mariboru. Projekt ima tudi pomemben simbolni pomen, saj tvorno in pomembno prispeva k skladnejšemu regionalnemu razvoju in decentralizaciji znanosti, hkrati pa je velika pridobitev za celotno slovensko znanstveno skupnost. V okviru vseh teh študijskih programov bodo lahko študenti prek uporabe novega superračunalnika praktično spoznavali, kako lahko superračunalnik pomaga pri njihovem študiju in potem kasneje pri njihovem poklicnem delu. Danes bo sončno, več oblačnosti bo na vzhodu. Jutri bo pretežno jasno, toplo bo. Danes bo sončno, ponekod na vzhodu Slovenije sprva tudi pretežno oblačno. Najvišje dnevne temperature bodo od 19 do 23 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno, popoldne bo ponekod pihal veter južne do vzhodne smeri, na Primorskem pa zahodnik. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 1 do 7, najvišje dnevne od 19 do 24 stopinj Celzija.
Toliko za enkrat z moje strani. Hvala za vašo pozornost. Ostanite v naši družbi še naprej. Naslednje.